to, kako se pogovarjamo zdaj po prvem delu, je za nami odličen del. Smo jesenski prvaki, vsi smo imeli nekako na začetku prvenstva neke ambicije, da bi konkurirali med prve tri. Na koncu se je izkazalo, da smo jesenski prvaki, kar je pomen tudi zasluženo po vseh teh igrah. Že od samega začetka smo igrali iztekno tekmo dobro, tako da veliko golov smo dali. In noč, kar se pa tiče na koncu mal paca, je pa meni čisto normalno zaradi tega, ker dosti igralcev, ki se nikoli ni našel v taki situaciji, da se bori za prvaka. In kar rabiš samo izkušnje, da nekako preneseš vse to na igralce, ampak vsi se zavedajo, da drugi del bo še bistveno težji in če hočeš biti prvak, moraš biti mentalno zelo pripravljen, fizično, tako da se klele jaz sploh ne bojim za drug del. Za Špokija, odkar sodelujem z Olimpijo, za Špokija se nikoli nisem bal. On je imel skozi neverjetne predispozicije za napadalca, tako da je bilo samo vprašanje, kdaj bo eksplodiral in mislim, da je ta prav čas naredil res en velik korak. Pusto velik pečat klela v Sloveniji, tako da to je to, kar se je zgodilo, da je šel v Bazel. To je velika stvar, tako za klub kot za slovenski nogomet. Jaz še enkrat čestitam Špokiju za prestop in to je tudi za vse igralce, ki so mlajši od njega, ki so istih let, je to ena velika motivacija, da lahko vsak enkrat pride v tako pozicijo, kot je Špokij, to se pravi, da se lahko proda. Meni je mogoče edin žal, ampak hvala Bogu, da se je to zgodilo, da ni ostal še drug del, ker vsi vemo, ko golo je dal v prvem delu, to so številke, ki jih lahko vsak sanja in drug del bom, tako kot sem rekel na začetku, bo bistveno težji, moramo najdeti čim prej zamenjavo, ampak mora biti res dober igralec, orang kvaliteta, da zamenjaš Pokija. Noč, normalno vsakmu igralcu želja, da nekako čim prej pride v tujino, da vidi, kje je, ki so njegove zmožnosti in normalno, tudi jaz sem dobil takrat ponudbo z nogometnega kluba Rijeke, sem šel in vsak začetek je zelo pomemben. Tako, kot sem prej rekel, za Špok je isto. Na začetku, če boš pokazal svoje kvalitete, boš ustvaril nek mer, predvsem pri sep, da ne bo še večjih pritiskov. Tako sem tudi jaz rekel, mogoče na začetku so me malo podcenjevali, da sem iz Slovenije. Vsi vemo, da imamo pač nek, ne bom rekel zdaj, deficit v tem smislu, da nas še vedno smatrajo za smučarje. In tako je bilo tudi pri meni v garderobi. Sem sebi rekel, da moram čim prej pokazati, da sem igralec, ki je prišel v Rijeko kot neka velika okrepitev in hvala Bogu, da se mi je vse to tako, ko sem načrtoval, potem tudi ustvaril in to je to. Začetek je najbolj pomemben. Pa tako, ko sem prej za Špokija rekel, glede njegovih predispozicij, bi lahko rekel, da Hintima neke naravne sposobnosti, ki jih tudi vsak igralec sanja. To je neverjetna eksplozivnost, moč in hitrost. S tem, da, ker je pomemben, zna žogo. Vsako situacijo rešuje s tako lahkoto, to, ko smo mi spremljali na tribunah, to je bilo prav, ne bom rekel zdaj smešno, ampak nekaj neverjetnega. Tako da, kar se Hintija tiče, je tudi bilo vprašanje, kdaj bo eksplodiral in je isto zdaj na dobri poti, da v drugem delu pokaže in prevzame odgovornost in pripelje nekako Olimpijo do prvaka in to bo vse odvisno od samega Hintija. Kajti, če vidim Hintija igralca, ki bi lahko pripeljal Olimpijo do prvaka. Kajti, vsi vemo, da ko je bil razpoložen, je rešil tekme s tako lahkoto in jaz upam in vem, da lahko drugi del isto
na tak način, kot je v prvem delu, še boljš lahko odigra in sam prinese Olimpiji prvaka. Tako bom rekel, mi rabimo, tako ko se pogovarjam tudi z direktorjem, pa s predsednikom, rabimo ene tri, štiri izkušene igralce. Vsi vemo, da zraven mladosti rabiš tudi nekaj izkušen in če hočeš biti prvak, je to neka dobitna kombinacija. Tukaj definitivno rabimo zamenjavo pri Špokiju, to je neka prioriteta. Potem rabimo v vezni liniji, rabimo nekega fantazisto, to se pravi desetko, normalno obrambo imamo relativno dobro, mlado, ki še vedno z Mitrovićem Loka še napreduje, tako da tukaj se ne bojim. Kar se tiče Mitrovića, on ne bi bil nek komandant naše obrambe, tako da za zadnjo linijo se sva ne bojim, ampak tako kot sem rekel, napad pa ene dva dobra vezna igralca. To je to. Olimpija je pritisk in jaz kot bivši igralec Olimpije sem imel doskrat situacijo glede tega, kar se tiče igralcev. Dosti igralcev je, ki je igralo, ne bom zdaj noben klub podcenjeval daleč od tega, ki so igrali v manjših klubih in so odigrali pol sezone majstralno. Kaj je prišel na Olimpijo, se je zgubil, tako da tukaj je dosti igralcev, ki v teh relativno manjših klubih kažejo neko veliko kvaliteto, ampak ne vem, če je to dost, če bi prenesel ta pritisk na Olimpijo, tako kot sem rekel, Olimpijo je res pritisk in za nekatere igralce v slovenski ligi niso nikoli bile sporne kvalitete, ampak nekako se moraš sprijazniti. Tako, kar skozi nekako omenjam pritisk, je zelo pomembna zadeva. Vsi vemo tudi, ki je naš največji rival Maribor, vsi vemo, da vsak igralec, ki pride v Maribor, če ne sprejme nekak pritisk, ne more igrati. Tako da je tudi Olimpija na tej poti, da tiska se ne sprijazne s pritiskom, ne more igrati. Tako da ne bom zdaj omenil novega igralca, izpostavljal, je dost kvalitetnih igralcev, želje so, ampak to je odvisno od, normalno, od predsednika, na koncu on tisti, ki odloča. Definitivno rabimo trenerja, ki bo do vsakega igralca izvlekel maksimum in ki ga bo nekak pripravil na ta pozitiven pritisk. To se pravi, da imamo dosti igralcev mladih, ki, tako kot sem rekel na začetku, ki niso bili nikoli v taki situaciji. In tukaj je spet pomembna neka psihologija trenerja, da nekak, da bi prenesel ves ta pritisk iz igralca na sebe, da bi potem kukar toliko razbremenil igralce. Kandidatov je dost, ampak vseeno je treba napraviti neko pametno potezo in napraviti, da bi ta drug del, ki sem že omenil, da bo zelo težak. Vsaka tekma je lahko en korak del od prvaka, tako da jaz upam, da bo prišel trener, tako kot sem rekel, ki res obvlada te stvari.